Zadnja uvrščena Dravinja je v zadnjem 27. krogu v drugi slovenski nogometni ligi in po treh porazih v zadnjih treh krogih pričakala na domačem igrišču ekipe iz Krškega, ki je zasedala vrh drugega dela lestvice, to je ekip z več kot 30 osvojenimi točkami. Domačim nogometašem ni preostalo nič drugega, kot v zadnjem krogu pustijo le še dober vtis pred domačimi navijači, osvojitev končnega zadnjega mesta je bila znana že nekaj krogov pred tem. Tekmo so sredine igrišča pričeli gostje iz Krškega, ki so tudi imeli prvo resno priložnost. V četrti minuti je Babnik lepo podal proti kazenskemu prostoru domačih. Žogo je neuspešno poskušal prestreči Klokočovnik, strel Danovška z roba kazenskega prostora, vratar Dravinje Urh zanesljivo. Dravinja je vrnila v šesti minuti. Po izbijanju žoge iz kazenskega prostora žoga do Černaka, ki strelja z okoli 30 metrov preko prečke. V 15. minuti poskus gostov, strel z okoli 10 metrov, vratar Urh ohrani gol nedotaknjen. 19. minuta. Prvi strel v okvir gola tudi za Dravinjo, podaja Črenaka z roba kazenskega prostora, strel stresa, vratar Zalokar zanesljiv pri obrambi gola. 28. minuta. Prosti strel za Krško z okoli 40 metrov, ki ga izvaja Urbanč, z dobro obrambo se zopet izkaže Urh. 34. minuta. Lepa podaja Čakša, strel Nagliča, naravnost v roke gostujočega vratarja Zalokarja. Zadnja resna priložnost v prvem polčasu. Podaja Dvorančiča v kazenski prostor Dravinje, nespretnost gostujočih napadalcev botruje zaključku prvega polčasa brez zadetka. Drugi polčas so intenzivne pričeli gostje. V 48. minuti prva prava priložnost, strel Dvorančiča z roba kazenskega prostora, domači vratar Urh brez težav. 50. minuta. V priložnosti ponovno Krško, Drnovšek z roba kazenskega prostora, žoga tokrat mimo vratnice domačega gola. Minuto kasneje se izkaže z Dravinjo Čander, prodor v kazenski prostor, strel, gol ohranjen nedotaknen vratar gostov Zalokar. V 55. minuti prvi gol na srečanju. Podaja sredina igrišča za Slemenška, ki z roba kazenskega prostora v stilu evrogolov matira domačega vratarja Urha. 1-0 za Krško. 64. minuta. Prosti strel za domače, z okoli 30 metrov Kek, odlično merjen strel pod prečko gostov, še boljša obramba Zalokarja za ohranitev vodstva Krškega z 1-0. 69. minuta. Lepa akcija gostujočih napadalcev, podaja pred gol Sljuška, žogov kot izbija Drašković. Podaja iz kota Urbanč z glavo Barković za povišenje vodstva Krškega na 2-0. 75. minuta ponovno strel za gosta z roba kazenskega prostora Dravinje. Tokrat je domači vratar Urh zanesljiv. V 82. minuti nekaj vroče krvi, prekršek Urbanča nad domačim igralcem stresom, prerivanje med igralci, sodnik Mežnar sankcionira z dvema rumenima kartonoma oba glavna akterja Stresa in Petrica. Zadnja priložnost tekme je pripadla Dravini. V 88. minuti poskus Čerenaka z okoli 20 metrov, žoga mimo vratnice gostov. Tekmo je pred okoli 50 gledalci sodil glavni sodnik Mežnar, ki je že poleg omenjenih dveh rumenih kartonov pokazal še enega, Klokočovniku iz Dravinje zaradi namernega igranja z roko. Dravinja čaka na razplet izpada oziroma obstanka v drugi slovenski ligi. Zaradi trenutnih nejasnosti oziroma želje po igranju v drugi ligi najboljših ekip iz nižjih rangov tekmovanj je možno, da bosta obe zadnji uvrščeni ekipi Dravinja in Bela krajina ostale članice druge lige tudi v sezoni 2013-2014. Prvak, ki tako postaja nov član prve lige, je postal Zavrč, za preostalo mesto v prvi ligi se bo spopadla zadnja uvrščena Mura in drugo uvrščeno moštvo druge lige Roltek iz Doba.